nova pravila komuniciranja. Prva faza urejanja središča. Pirniški upokojenci z novim vodstvom. Dopolnimo svoja spoznanja. Iz oči v oči na platnu. Mladi košarkari tretji. Lepo pozdravljeni. Poročali smo že, kako so občinski svetniki razpravljali o osnutku občinskega proračuna za letošnje leto. To je bila tudi osrednja točka četrte seje. Tokrat pa še o nekaterih drugih njihovih odločitvah. Med drugim so dorekli, kako po novem vzpostaviti komunikacijo med občino in predstavniki, ki sedijo v njenem imenu v svetu javnih zavodov. Svetnica Alenka Žavbi-Kunaver, ki je imela poleg svetnika Stanka Okoliša največ pripomb, že ob obravnavi osnutka navodil je tokrat predlagala, da se ta točka začasno sploh umakne z dnevnega reda. Pridobila je namreč stališče službe za lokalno samoupravo, ki je sicer mnenja, da gre za poskus zapolnitve pravne praznine, kar je legitimna pravica, da pa vendarle posega v pravice imenovanih predstavnikov organe upravljanja. Predpis po mnenju službe za lokalno samoupravo namreč nima vsebinskih, ampak poslovniška določila. Žavbi-Kunaverjeva pa s predlogom ni uspela, zato je ta točka ostala na dnevnem redu. Vsa naša navodila so bila pripravljena na podlagi vseh teh občin, ki so stvari že pripravile, tako da ni noben unikum v našem prostoru in mislim, da smo res sledili še enkrat temu, da bo ta medsebojna komunikacija predstavnikov ustanoviteljev javnih zavodih stekla in da bo to en pripomoček pri temu. Nikakor ne gre za to, da bi se postavilo kdo nad kogarkoli, nikakor ne gre za to, da bi občina sugerirala, kaj in kdo mora narediti. Mislim pa, da naši predstavniki v javnih zavodih morajo prepričati župana in občinsko upravo, da tisto, kar pač mislijo, je pomembno. Da je s tako oblikovanimi navodili predstavnikom občine v javnih zavodih odvzeta integriteta, je menil tudi Stanko Okoliš, ki je nasploh oporekal možnosti od poklica v primeru, da predstavnik občine ne sledi njenim stališčem. Spomnimo, tako za Okoliša kot Žavbi-Kunaverjevo je bilo sporno med drugim tudi to, da bi moral predstavnik občine v javnem zavodu upoštevati stališča občine tudi v primeru imenovanja ali razrešitve direktorja javnega zavoda, torej ko so odločitve tudi strokovne in ne zgolj finančne narave. Zato, ker direktor odgovarja za poslovanje in se mi zdi zelo umestno, da občina pove, poglejte, s tem direktorjem pa mi nimamo težav. Drži se rokov, drži se svojega finančnega načrta, konec leta poskrbi, da nismo v minusu, ker direktorka za to ne poskrbi, tvega, da gre, mi se mora iti na občinski svet, kjer mi izgubo krijemo. Skratka, gre za eno dvostransko. Vsekakor se pa ne morem strinjati z vami, da boste odpoklicana, če ne boste glasovala za tistega direktorja. Gorazda Šturma je zmotila predvsem dikcija, da bi moral predstavnik občine svoji kontaktni osebi poročati tudi o morebitni odsotnosti sej ostalih predstavnikov občine v javnem zavodu. Ne, da jaz sam kot zastopnik poročam, da sem bil pač odsoten, ampak nekdo drug. To mi diši po predvsej drugih, drugačnih časih, kot so danes. Navodila so sprejeli, saj je od osnutka do končne vsebine navodil vendarle prišlo do omilitve posameznih členov. Je pa razprava ob navodilih vendarle odprla tudi drugo vprašanje. Na kakšen način se sploh imenujejo predstavniki občine v svetih javnih zavodov? Mislim, da bi mogla biti to tista prva varovalka, da bi se občinski svet in KVIAS korektno in pravilno odločil, koga sploh tja pošle. Če bi pač imeli predstavnike v teh zavodih, take, ki so res imajo namen delati, ki niso zgolj iz političnih razlogov tam, mislim, da tudi ta navodila sploh ne bi bila potrebna, ker bi točno vedeli, kaj in kako je treba. Občinski svetniki so bili tudi na četrti seji izpostavljeni dilemi, ki smo jo bili priča že večkrat. Kakšno držo zavzeti do črnograditeljev? Tokrat do treh manjših črnograditeljev v krajevni skupnosti Perniče, saj gre v veliki meri za enostavne objekte, postavljene k legalno zgrajenim stanovanjskim objektom. In še enkrat več je večina dala zeleno luč legalizaciji.
Stanje je sledeče. Trije legalno sezidani stanovanski objekti pred letom 2006, ko je bila dovoljena 40-odstotna pozidanost in naknadno na črno zgrajene drvarnice nad streški prizidki, vetrolomi in garaže. In zakaj legalizacija teh enostavnih objektov ni možna brez privolitve občinskega sveta? Ker presegajo po letu 2006 dovoljen odstotek pozidanosti parcele. Dovoljena je namreč le 30-odstotna. Na razpolago smo imeli prej oziroma imamo še vedno enostavno gradbeno dovoljenje, ki praktično stroškovno ne pomeni nič, ki praktično skoraj nima omejitev in vsak objekt, sploh pa na strešnico, garažo, se pa da za 7% zmanjša, da se še vedno zadosti pravilom, kot sem že prej, koliko smo jih sami določili, zato bom jaz progresoval proti temu. V Medvodah je ogromno takšnih prizidkov, garaž, nadstreškov in vsega, ki bi jih bilo potrebno legalizirati. In če podpremo samo te tri, se bo verjetno sprožil plaz vseh tistih, ki bi to tudi želeli urediti. V vseh treh konkretnih primerih je dovoljena pozidanost prekoračena za manj kot 10% in prav zato, ker ne bi šle spremembe v smeri, da se dovoljena pozidanost parcele ponovno poveča za 10% na prejšnjih 40, je Hočevarjeva menila, naj tudi ti trije črnograditelji počakajo na spremembe odloka. Žal bi Kunavarjeva pa nasprotno, da torej prav zaradi teh načrtovanih sprememb ni nobenih večjih zadržkov legalizacijo omogočiti že prej. Gre za res malenkost in se mi ne zdi smiselno, da bo pa zdaj nekdo, ne vem, pol metra strehe žagov, zato ne vem, da bo čez pol leta pa to dovoljeno. Večina svetnikov je bila podobnega mnenja. Žal iz naslova legalizacije ni pričakovati večjega prihodka občine, saj gre za legalizacijo enostavnih objektov. Energetska upravljavka v naši občini Katarina Pogačnik pa je v nadaljevanju 4. seje predstavila lanskoletne ukrepe iz 10-letnega akcijskega načrta, ki je sestavni del lokalnega energetskega koncepta občine Medvode. Občinski svet ga je, to je njegova zakonska obveza, sprejel leta 2012 in zanj pridobil soglasje pristojnega ministrstva. V lanskem letu je občina Medvode vzpostavila obvezno energetsko knjigovodstvo v 12 objektih z namenom, da spremlja rabo energije, da ugotavlja nepravilnosti in da se uvedejo ukrepi za zmanjševanje stroškov, pristopila pa je tudi k izdelavi energetske izkaznice za 3 javne objekte. V lanskem letu je bila izvedena tudi nadomestna gradnja nizkoenergetskega vrtca Pirniče, energetska sanacija osnovne šole Pirniče in knjižnice Medvode, zamenjena svetila javne razsvetljave ter opravljena zamenjava strehe in dodatna izolacija na podružnični osnovni šoli Topol. V letošnjem letu naj bi nadaljevali z izdelavo energetskih izkaznic, opravljali poglobljen nadzor nad rabo energije v energetsko saniranih objektih, da se ugotovi, ali je sanacija dosegla zastavljene cilje oziroma ali je izvajalec dela opravil korektno, poskrbeli pa naj bi tudi za dvig energetske pismenosti, da se bodo uporabniki zavedali, kako njihova ravnanja vplivajo na rabo energije. Energetska upravljavka Katarina Pogačnik je izvrševanje akcijskega načrta v naši občini ocenila za uspešnega. Dejstvo pa je, da se odločajo za energetsko sanacijo tistih javnih objektov in za tiste projekte, kjer je možno pričakovati sofinansiranje od 50-85%. Svetnik Dragan Čukič je v nasprotju z oceno ponovno predlagal, da se kljub vsemu razmisli tudi o energetski sanaciji kulturnega doma Medvode. Razpis za energetsko sanacijo ne recimo omogoča, da se gre v razpis za vse objekte. Imele so prednost šole, pa vrtci, pa knjižnice recimo. Verjetno bi bili nekateri objekti, ki so seveda tudi v dolgoročnem planu za energetsko sanacijo, ampak moramo tukaj seveda smiselno pristopati tudi kar se tiče sredstev, ker te energetske sanacije, kar se tiče vrednosti investicij, so zelo visoke. In kot sem rekla, doba povračljivosti, da je investicija upravičena, je lahko tudi 100 let ali več. Seveda je stavba izredno stara, neizolirana. Ogromne izgube so toplotne energije. Imamo 3 plinske peči. Stroški tega ogrevanja so tudi tam 5000 evrov, ne, na leto. Tako da je to sigurno potrebno
narediti izolacijo fasade, narediti izolacijo podstrešja in ostrešja. Svetnik Štefan Čebašek pa je ponovno pozoril na dejstvo, da je premalo pozornosti namenjeno izrabi obnovljivih virov energije. Ni ga prepričala razlaga, da je zamenjava energentov ekonomsko neupravičena, če je na območju že urejena plinifikacija. Razpis energetske sanacije, razen prvega razpisa, ni bil upravičen strošek prehod na obnovljive vire energije, ampak izključno samo energetska sanacija objekta v smislu zamenjave toplotnega ovoja, zamenjave stavbnega pohištva. Niti prisilno prezračevanje ni bilo pravično. Ne morem se znebiti občutka, da pač občina Medvode ni zainteresirana, saj do zdaj ni bila zainteresirana uporabljati obnovljive vire energije. In tale plin je fosilno gorivo, tudi če govorite, da to ni, je to fosilno gorivo, je drago gorivo, je pa enostavno, preklopi se na plinovod in se greješ. Si pa odvisen od ukrajinsko-ruskih odnosov, to je odvisen energent, je drag energent in energent, ki ne prinaša domačih delovnih mest. Kar zadeva pa prašni delci se dajo filtrirati s sodobnimi kurilnimi napravami in pa še primerjava. Biomasa ne obremenjuje s CO2-jem nič ozračja. Na nadaljevanju četrte seje so občinski svetniki podali kar nekaj zanimivih predlogov in zastavili kar nekaj zanimivih vprašanj. Že v prejšnji oddaji smo posredovali odgovor na vprašanje, ali se bomo lahko v kratkem peljali po Zbiljski cesti, kot je bilo to načrtovano. In odgovor je, žal ne, vsaj do konca aprila to še ne bo možno. Tokrat pa o trenutno največji naložbi, ki se izvaja v naši občini. Gre za prvo fazo urejanja samega središča Medvod v vrednosti 557 000 evrov. Intenzivna dela se trenutno odvijajo predvsem na Medvoški cesti, na območju tržnice in pri nadvozu Gorenjske ceste. V kratkem pa se predvideva tudi pričetek gradnje krožišča na cesti proti Vrju. Trenutno se dela nahajajo na 40% predvidenega končnega obsega. Obširna investicija predvideva rekonstrukcijo dela ceste Medvode Verje do Donita, izgradnjo vodovoda in kanalizacije na cesti komandanta Staneta in Medvoški cesti, ter sanacijo in preplastitev Medvoške ceste, obnovo pločnika na južni strani, izgradnjo parkirišč in novega pločnika na severni strani Medvoške ceste, ter ureditev tržnice. Kje maja, junija bo tukaj videti v bistvu, tako kot smo rekli, preplaščen cestišče, urejen pločnik na drugi strani, tukaj na levi strani je pločnik predstavljen stran od vozišča in pa prav tle, kjer pravkar stojimo, je pa v bistvu predvidenih 46 parkirnih mest z temi zelenimi otočki, kjer je pa noter v bistvu kandelabri javne razsvetljave, hidranti. Oko mimoidočega lahko hitro opazi, da se bo uporabna površina tržnice po končani investiciji precej zmanjšala, a to je le začasno stanje, opozarja Merjasec. V drugi fazi je predvidena še dodatna razširitev tržnice v smeri proti cesti komandanta Staneta. Trenutno bo pa sigurno manjša, ker je v fazi odkopanja imamo zdaj še ta del zemljišča, ker nam manjka na levi strani. Predvidenje mislim, da nekje zdaj, da bo cirka 600-700 kvadratov za tržnico samo in pa pločnik. Predvsem je bistvo tega predstavitev pločnika stran od te Medvoške ceste, kjer v bistvu je bila zdaj, kadar je bilo tržnica, praktično ljudje na cesti in to zadeva bomo zdaj v bistvu odmaknili tako, da bojo nekje pesci in kupci na varnih tleh. V tej prvi fazi pa ni predvidene izgradnje pokritega dela tržnice. Če ni, imamo idejne projekte, da ne bi bilo to enkrat tudi objekti, ki bi bili jasno kompletno narejeni, se pravi, da bi bil spodnji del pritličje namenjen tržnici, zgornji del pa proslovnim prostorom, ampak to je sem za enkrat idejni projekt.
V sklopu rekonstrukcije ceste Medvode Verje je predvidena še izgradnja krožišča z zunanjim premerom 31 metrov in preplastitev s finim asfaltom v zaključku aprila. Predvideni sta tudi dve avtobusni postajališči, eno ob novem krožišču, drugo pa ob Medvoški cesti, kjer so bile doslej letalne označbe. Do takrat bo končan tudi del pločnika, ki trenutno manjka. Prvotno ta pločnik ni bil mislen, ampak v te fazi gradnje smo videli zdaj v bistvu, da občani hodijo tudi po tej strani, tako da smo rekli, glede na to, da je to še sam v bistvu nekih 70 metrov za povezati med tistemu novemu levmu in pa temu za nami, da bomo povezali tudi tega in verjetno ga bojo izdelali v kratkem času, v roku meseca, meseca pa bo to ta del narejen. Sočasno poteka tudi obnova vodovoda, ki pa je v veliki meri dokončana. Ta bo po novem zagotavljal krožno povezavo z Donove ceste po Medvoški do obstoječega vodovoda na cesti komandanta Staneta. Zadej izdelujemo, kot je videti, še jašek, ki v bistvu spaja novi del z obstoječim starem in pa navezavo. Drugač gre pa z 780 metrov novega vodovoda, premera od 100 mm do 150 mm in pa v bistvu menjavo dela salonitnih cevi na tem delu. V tej fazi bo zdaj ta zadeva funkcionirala strani požarne varnosti, strani vodovodne oskrbe. Delamo zanke, v bistvu to pomeni, da povezujemo oziroma da je glavni vodovod povezan s krožnim sistemom, če pride v okvare, da je možno zapreti na eni strani in da ni v bistvu cela veja odrezana. To je smisel tega vodovoda. Delna zapora na križišču Medvoške in Donove ceste je predvidena do 14. marca. Do takrat pa zaradi svoje in varnosti vseh ostalih udeležencev v prometu le upoštevajte postavljeno prometno signalizacijo. Še ostajamo v sejni sobi. Med drugim je bil strani nestrankarske liste Glas aktivnih Medvoščanov na zadnji seji občinskega sveta podana tudi pobuda, da se resno razmisli o sprejetju etičnega kodeksa o ravnanju izvoljenih predstavnikov na lokalni ravni. To seveda ni medvoška pogruntavščina, je pa res, da smo se s to dilemo že večkrat srečevali. Med drugim tudi, ko je šlo za vprašanje, ali lahko izvoljeni občinski oziroma krajevni funkcionar izvaja zimsko službo, ali lahko izvoljeni funkcionar so odloča o sredstvih za delovanje javnih zavodov, organizacij, zvez in društev, v katerih je zaposlen ali aktivno udeležen. Ali so večdnevne ekskurzije in enodnevni svetniški izleti skregani z etiko in moralom? Skupnost občin Slovenije je pred kratkim ponovila apel na občine, da bi sprejele kodeks ravnanja lokalnih funkcionarjev, ki bi postavil etične norme. Dejstvo je, da bi tovrstni kodeks prinesel bolj transparentno delovanje občine in občinskih funkcionarjev, saj prav njim nalaga vestno, odgovorno in transparentno opravljanje funkcije. Etični kodeks oziroma kodeks ravnanja funkcionarjev naj bi veljal za župana, za svetnike, za člane nadzornega odbora in vseh drugih organov, ki jih imenujejo župan ali občinski svet. V kodeksu ni prostora za sovražni govor ali žalitve. Preprečuje nasprotje interesov, upošteva nezdružljivost funkcij in predpise glede prejemanja daril, hkrati pa naj bi se s kodeksom izogibali korupciji. V nekaterih občinah nad kodeksom niso najbolj navdušeni in se jim zdi nepotreben. Mi pa smo tokrat o tem povprašali na ključne mimoidoče, ki so se strinjali, da je kodeks dobra ideja. Veliko govora je o tem, da bi tudi medvoški funkcionarji sprejeli kodeks ravnanja, pa me zanima, kakšen je vaš komentar na to, kaj menite? Mislim, da bi ga povsod rabili, ne samo medvoški, pa naša politika sploh. Zakaj tako mislite? Zato, ker nas obravnavajo kot prašiče. Mislim, da je to dost pametna zadeva. Predvsem zaradi tega, da se nas prevržejo v živalski vrt, pa v obračunavanje en z drugim, tako da v bistvu tudi hitrejše pa bolj gladko lahko poteka. To je bilo pa dobro, ja. Zakaj? Ja, da se meč mi vidi, kakšni so. Vaše mnenje o tem, da bi medvoški funkcionarji med drugim sprejeli kodeks ravnanja? Vsekakor se mi zdi to zelo koristno, ker ljudje smo pač tako naravnani, da potrebujemo neka navodila ali kot en recept za delo, oziroma vedno rečejo tako, ne, pravila so zato, da se jih tudi v neki meri krši. Kaj bi vi morda tolmačili kot konflikt interesov za enega funkcionarja? Kaj bi bil morda konflikt interesov? Kaj bi bil konflikt interesov?
da dela v nasprotju s tistim, kar je obljubil v svojem volilnem programu. In to se velikrat dogodi. Se dogajajo stvari brez soglasja občanov, ne vem. Mislim, da je to že ena taka zadevšna, kjer bi bilo treba. En hoče eno, en drugo, pa se pa dajajo, pa vse skupaj nič ni, ne. Kaj bi za vas morda predstavljal konflikt interesov nekega funkcionarja? Vsekakor do tega ne bi smelo prihajati. Jasno se ve, kaj je poklicna obveza in kaj je interes posameznika, tako da to vsekakor ni vzajemno. Še se vračamo k pobudam in vprašanjem svetnikov. Goraz Šturm je namreč ostale občinske svetnike seznanil z dopisom ravnateljice glasbene šole Franca Šturma, ki ga je ta naslovila na starše učencev podružnice Medvode. Čež da občina Medvode v letošnjem letu ne bo več refundirala stroškov izposoje glasbil in da bo šola za to račune izstavila staršem. Mesečna izposojevalnina je od 14 do 22 evrov. Kot nam je pojasnila Magdalena Međeral, ravnateljica glasbene šole Franca Šturma s sedežem v Ljubljani, je refundiranje stroškov izposoje glasbil veljalo le za medvoško podružnico, torej le za vse otroke s stalnim bivališčem v naši občini. Medtem ko mestna občina Ljubljana tega stroška za ostale učence glasbene šole že sicer ne refundira. Kot pravi, šola ne razpolaga s podatkom o tem, kdaj bi medvoški občinski svet sprejel sklep o refundaciji, dejstvo pa je, da se je to vršilo na podlagi vsako leto na novo sklenjene pogodbe o sofinansiranju. Dopis, ki so ga tokrat naslovili na starše medvoške podružnice, pa ima podlago v novi konec januarja prejeti pogodbi o sofinansiranju dejavnosti v letošnjem letu, iz katere pa, kot pravi Međeralova, izhaja, da občina ne bo več sofinansirala izposoje glasbil. Dejansko je v osnutku proračuna občine Medvode za materialne stroške medvoške podružnice glasbene šole Franca Šturma namesto prejšnjih 19 tisoč evrov predvidenih 15 tisoč evrov. In dejstvo je, da je občina zadolžena za tekoče vzdrževanje prostorov, za kritje stroškov elektrike in vode, za varovanje objekta in tehnično varovanje in po zakonu o organizaciji in financiranju vzgoje v izobraževanju še za kritje stroška prevoza in prehrane za zaposlene. Kritje stroškov izposoje glasbil torej ni zakonska obveza, ampak očitno naklonjenost glasbeni dejavnosti, ki pa bo morala preživeti tudi to manj naklonjeno obdobje. Ali pa se bo morda naša rešitev? Mogoče refundiranje stroškov izposoje glasbil zgolj socialno šibkejšim učencem. Ta teden so učenci na počitnicah. Kaj počnejo na počitniškem varstvu pa v prihodnji oddaji? Pirniško društvo upokojencev je pretekli petek imelo na ustaljeni lokaciji v gostišču Mihovec občni zbor, tokrat volilnega. Po 16 letih so se odločili za spremembo v vodstvu društva. Dosedanjega predsednika Bruna Lična je zamenjala Veronika Pretnar-Kunstek, ki se bo v prihajajočem mandatu, kot smo lahko slišali, morala soočiti s pomladitvijo in dvigom aktivnosti članstva. Društvo upokojencev Pirniče ima 275 rednih članov, enemu častnemu pa so na petkovem občnem zboru dodali novega. To je postal Bruno Ličen, ki je doslej kar 16 let opravljal vlogo predsednika društva. Zahvalila bi se ob tej priliki rada dosedanjemu predsedniku gospodu Bruno Ličnu, ki je 16 let uspešno vodil to društvo. Ni lahko, veste, v današnjem času biti v društvu upokojencev, katerem koli ne, tudi v današnji razpravi smo slišali, da ni mlajših članov. S to problematiko povezana pa je tudi glavna naloga, ki si jo je na začetku štiriletnega mandata zadala novo izvoljena predsednica Veronika Pretnar-Kunstek, pomladiti članstvo društva upokojencev. In to bo ena izmed mojih prvih nalog, pridobiti novo, bom rekla, mlajše članstvo. Se vemo, da je upokojencev kar precej, življenjska doba se pa tudi daljša in zakaj ne bi izkoristili priliko in se bolj med seboj povezali in družili med seboj.
Na občnem zboru so prisotni člani soglasno izvolili tudi nove organe društva, upravni in nadzorni odbor, ter imenovali predstavnike društva v častnem razsodišču. Za podpredsednika društva je bil izvoljen Ivan Rebolj. Novo vodstvo si je za cilj zadalo aktivno nadaljevanje obstoječih programov, želijo pa si predvsem večje obiskanosti njihovih dogodkov in bolj aktivnega sodelovanja članov v društvenih dejavnostih. Nadaljevali z dobro utečenim programom, ki smo ga že doslej imeli, razne interesne aktivnosti se nadaljujejo, tako kot ročna dela, jutranja telovadba, planinski pohodi, sprehodi v naši bližnji okolici in predvsem seveda delo prostovoljcev na terenu. Prostovoljno delo na terenu je Kunstkova vodila že doslej. Projekt Starejši za višjo kakovost življenja na domu v Pirničah živi sedaj že 7. leto. Vsem starejšim, ki ostanejo doma osamljeni, pa sporočajo, naj se ne bojijo odpreti vrat in sprejeti njihove pomoči. Mi bomo z prijaznim načinom še vedno radi prisluhnili vsakemu starejšemu in pomagali, ukolikor lahko, se vedno se ne da, ampak vsaj morda s kakšnim nasvetom, s kakršnokoli obliko pomoči, ki jo mi lahko in tudi smemo. Predsednica je v svojem nagovoru izpostavila še pomembno povezovalno vlogo društva, tako v domačem kraju kot v občini. To vlogo želijo še nadgraditi, v načrtu pa imajo tudi nekaj novih projektov, začenši z računalniškim opismenjevanjem v sodelovanju z osnovno šolo Pirniče in predstavitvijo mreže in delovanja defibrilatorjev v sodelovanju z zdravstvenim domom Medvode. V Župniji Preska so tokrat pripravili postna predavanja s skupnim naslovom Lepota bo rešila svet. Tako se bodo 4 tedne zapored v pastoralnem domu zvrstila predavanja različnih avtorjev o lepoti v prostoru, v občestvu, o nostalgiji po lepoti in sklepno potopisno o lepoti Afrike. Postnim predavanjem se prvič pridružuje nov cikel predavanj Dopolnimo spoznanja, kjer naj bi spoznavali različne poglede na družbo. Obiskali smo prvo predavanje v tem sklopu in sicer Islam, nastanek in sporočilo, ki ga je pripravil pirniški župnik dr. Blaž Jezeršek. Vsako leto potekajo v župniji Preska postna predavanja. Že letošnji naslov postnih predavanj smo si izbrali izrek Dostojevskega Lepota bo rešila svet. Ker se mi zdi, da je danes izredno pomembno, da govorimo o lepoti, oziroma, da iščemo lepo, da se borimo za lepo, da se borimo, da tudi v ljudeh iščemo tisto, kar je lepo. Ker dosti krat v medijih in tudi med nami, a ne, se pogovarjamo o tistih manj lepih stvarih, oziroma morda še celo neresničih, te so pa najmanj lepe oziroma grde. Predavatelji so duhovniki, umetniki, ki bodo približali lepoto v arhitekturi, slikarstvu in filmu. To soboto bo sledilo že drugo predavanje, zadnje pa bo potopisno domačina Francija Bečana o lepotah Afrike. Letos prvič se postnim predavanjem pridružuje nov cikel predavanj z naslovom Dopolnimo spoznanja. Namen predavanj je, da v tako lepem prostoru, kot je pastoralni dom, ljudem, ki želijo nekaj več znanja in spoznanj dobiti v svojem okolju, da se jim to omogoči. Cikl 3 predavanj od Islama pa tja do popisa življenja med vojnim in povojnim obdobjem v našem medvoškem bazenu, ter do načel pravne države je pravzaprav prvi poskus, da ljudje pridejo z bolj odprtim odnosom do znanja. S kamero smo obiskali prvo predavanje Islam, nastanek in sporočilo. Predstavil ga je dr. Blaž Jezeršek, pirniški župnik, ki se je s tematiko Islama srečal že med študijem, ki ga je sklenil z doktoratom, sklepanje zakona med katoliško in islamsko stranjo. V zadnjih časih se veliko govori o Islamu, ampak predvsem na podlagi teh velikih naslovov, ki jih srečujemo v naših medijih v zvezi z fundamentalizmom in ekstremizmom v islamskih deželah. In obstaja nevarnost, da bi za voljo teh poročil, ne, ki so večinoma negativna, tudi kristijani
imeli neko napačno sliko o tem, kaj islam v resnici je. Ne? Islam je religija milijarde in pol prebivalcev tega planeta in že zaradi tega dejstva ne sme biti zanemarljiv faktor v življenju človeške družbe. Izhaja iz arabskega polotoka, njegov začetnik je prerok Mohamed, kateremu je angel Gabriel razkril osnovne doktrine nove religije. Vsekakor je pa dejstvo, da je islam v tej svoji zgodovini, vse takrat od torej 7. 8. stoletja naprej, pokazal, da ima eno veliko vitalno moč in da tudi določila, kot jih on prinaša o tem, kakšen svet naj bi bil, imajo nek smisel, saj se na podlagi teh določil se je oblikovala civilizacija, ne, ki je pomenila en velik napredek v primerjavi s stanjem, kot ga je arabski svet poznal pred nastopom islama. Osnovna sporočila islama so tri. Prvo sporočilo pravi, da je Bog samo eden in je zaradi tega lahko tudi usmiljen. Drugo pa, da Bog sporoča po preroku, kakšen naj bi bil idealen svet. Tretji pa, da je vsak človek po smrti sojen glede na način, kako je živel in je zato lahko nagrajen bodi si z nebesi ali pa s peklom. Če primerjamo krščanstvo in islam, pa lahko iz primerjave izpostavimo pozitivne in negativne strani. Ena pomembnejših razlik je v njihovem odnosu do družine. Družina je v muslimanskem svetu zelo velika vrednota. Upažamo, da pri nas temu žal ni več tako. Ne? Potem tudi njihova zelo goreča vera in zagnanost pri oznanjanju njihove vere islama, ne? Bi lahko bila marsikomu v zahodnem svetu tudi zgled, ne? Med drugim tudi nam. Ne? Po drugi strani pa krščanstvo premore veliko več neke osebne svobode, bodi si pri interpretaciji svetih spisov, bodi si pri moralnih zahtevah, ki jih ti sveti spisi preden polagajo. Ne. V islamskem svetu te osebne svobode ni. Ne. Razpored vseh predavanj, postnih, kot tudi tistih iz cikla Dopolnimo spoznanja, so objavljena tudi na videostraneh naše televizije. Že v prejšnji oddaji smo poročali, da je filmski projekciji Kuda Jaram v Kulturnem domu Medvode sledilo še odprtje samostojne likovne razstave Romana Verasa z naslovom Iz oči v oči v klubskih prostorih v jedru. Žal so bila platna razstavljena le nekaj dni, tako da povabilo na ogled odpade. Se pa splača odzvati kakšnemu novemu povabilu. Roman Veras je po izobrazbi umetnostni zgodovinar in etnograf, po poklicnem statusu pa je bil najprej novinar, med upokojence pa se je opisal kot samostojni svetovalec na oddelku za mednarodno sodelovanje pri Gospodarski zbornici Slovenija. Začel se je predstavljati pravzaprav najprej nam kolegom iz umetnostno-zgodovinskega seminarja, to svojo željo, da se pa predstavi javnosti in da odpre svojo notranjost širšemu svetu, je gojil in ta želja je preraščala, tako da je pravzaprav skozi vsa ta desetletja do danes lahko rečem kar redno razstavljal. Vera se je tokrat predstavil z eno manjšo in 7 velikimi barvitimi slikami, ki so nastajale v zadnjem letu dni. Razstava pa nosi naslov Iz oči v oči. Naslov Iz oči v oči pomeni poglejte se, poglejte sliko, poglejte osebe, kajti vedite, da tudi osebe gledajo vas in prišlo bo do kontakta. Če je slika ta prava, potem more priti do kontakta. Seveda kakšnega, kakršnega izraža slika. Za Romana se mi zdi značilno, da ta svoja čustva, pa naj bodo intimna, zna izraziti na tak način, da lahko začutimo tudi mi gledalci, kaj misli. Zanimivo pri njemu je tudi to, da se je ves čas in se še vedno odziva tudi na vse to, kar se dogaja okrog njega. Ne tako, da bi to izrazil konkretno na sliki, vendar začutimo v vsaki njegovi sliki vse te njegove notranje dileme, njegove odzive na to, kar se dogaja v svetu, ki ga obdaja,
prav z tem izrazom njegove eruptivnosti, predvsem pa seveda z izredno močjo njegovih barov. Veras je poleg tega, da je vsestranski kulturni delavec, tudi politično precej angažiran, kar se na svoj način odraža tudi v njegovih likovnih delih. Najbolj izpovedna mu je upodobitev Don Kihota, Pogačarjeva pa je izpostavila Kvartu pivce. Vsekakor je pa s tem, mislim, pokazal tudi na to, ne, da je celo življenje pravzaprav nekaj igra in da smo mi ljudje igralci v tej igri življenja, dostikrat stvari vidimo, dostikrat pa pred njimi tudi zamižimo. In dobro je, če znamo človeku pogledati iz oči v oči in mu tudi povedati iskreno svoje mnenje, tako kot se mi zdi, da to zna narediti Roman Veras. Vsi smo pomalen mal Don Kihota, ne? Vsi smo pomalen zaslepljen. Don Kihot je bil pa kar orang zaslepljen, zato je slep, ne? Oziroma ni slep, ampak zaslepljen. Za njegovo slepoto sem hotel podariti to našo zaslepljenost oziroma idealizem, skratka tisto, kar naj bi bilo, pa ni. Hvala Bogu, ima pomočnika, ki je trdno na tleh. Ima pomočnika, ki je trdno na tleh. Včasih je to zelo dobro. V teh časih bi recimo celo naši državi kaj kakšen takle zelo, zelo koristil. No, po drugi strani pa ne smemo omejevati naše fantazije, našega idealizma, kajti brez tega ne gre, tudi če stojimo na trdih tleh. Sledi podoba Bonovca izpred dobrih 10 dni. Že preteklo nedeljo smo bili priča prav posebnemu dogodku. Domače nordijsko športno društvo je občane povabilo k teku na smučeh po starem. Edini pogoj udeležbe je bil, da je oprema tekmovalcev starejša od 20 let. In kakšen je bil rezultat vabila? Udeleženci so dokazali, da se tudi na 50 in več let starih smučkah še vedno da povsem spodobno teči. Na prvem teku na smučeh po starem na nordijskem centru Bonovec se je zbralo 7 tekmovalcev, kar pa je glede na slabo vremensko napoved in otoplitev, ki je v zadnjih dneh močno spremenila snežno podlago, vseeno zadovoljilo organizatorje. Ja, želimo ustvariti neko tradicijo, da bi se nekdani smučari tekači vsako leto zbrali tukaj v našem centru, da bi podoživljali svoje spomine. Naslednje leto bi pripravili tudi razstavo slik in naše tekaške opreme, kako se je razvijala od začetka pa do današnjih dni. Zbrani so tekmovali opremi starejši od 20 let, najstarejše smuči pa so bile stare celo več kot 50 let. Za tokratno posebno priložnost jih je podaril prvi učitelj in legenda teka na smučeh pri nas, Janez Pavčič, z njimi pa se je preizkusila Milena Omerzu. To so smuči iz obdobja 60-ih let. Te smuči so dobile od leta 60 do 68 13 zlatih, 7 srebrnih in 11 bronastih medalj. Povejte, gospa, kako velik izziv je bil tekmovati danes na takih smučkah? Zelo velik izziv. Te smučke so zelo profesionalne za njeno obdobje, ampak poklon sem dobila od mojega trenerja Janeza Pavčiča. Jaz svoje dile vse polomila, seveda Janez pa je imel svoje profesionalne dile doma in je bil tokrat odaren in jih je poklonil meni. Danes sem jih pa jaz prvič sprobala. Letelo je, no, tako, ampak... Delca je lesena, ni to, kar je danes. Milena je s svojimi sundi in smučkami prispela na cilj celo kot druga, najhitreje pa je s 500 metri dolgo progo opravil Juri Skandal. To delce so verjetno, no, tako bom rekel, tam ene 85 leta, ne, čevli tudi, palce so sicer malo kratke, ampak so tudi z tistega obdobja, tako da smo v oldtimerski obleki, kaj je pač taka prireditev, ne, in ne paše, da pač prideš v novi opremi, ne? Tako da smo kar pogledali malo po garderobi doma, pa smo se malo napravili, pa še maškare so.
Srečanje je imelo tokrat seveda le blag pridih tekmovalnosti, v ospredju je bilo druženje, obujanje spominov, nekoliko več pozornosti pa se je namenilo tudi tehniki teka. Naši tekmovalci so danes pokazali 4 takni diagonalni korak, katerega danes v sedanjem obdobju ne tečemo več. Potem en tekmovalc je pokazal pasgang, s katerim so še tekmovali na olimpijskih igrah v St. Moricu, tako da bomo obujali tudi to staro tehniko in poučevali tudi v tečajih malo za popestritev te nekdanje korake. Na svojih nekdanjih tekmovalnih Elanovih smučeh sta se predstavila tudi medvoški olimpijec Jani Kršinar in danes glavni trener domačega nordijskega kluba Aleš Gros. No, jaz sem pa vzel tele moje legendarne Elanke, na katerih sem leta tam 82-83 tekmoval, sicer zdaj to niso iste, zdaj so tele malo večje, ampak danes so bile kar zelo dobre smučke, mečkem sem v težave z vezmi, tako da sem pa na koncu malo zaostal za skupino, ampak na koncu sem prišel v cilj in finiš, tako da sem zelo zadovoljen. Je bilo potrebno posebne priprave na današnjo tekmo? Ja, včeraj so mene 2 ure sem peglal tele smučke, no, tako da so fajn šle, tako da je bilo kar fajn. Sem pa bil, sem šel tudi na kakšen maraton pred temu, zaradi tega, da sem danes tole zdržal, je bilo kar fajn, ja. Jaz sem zbral smučke iz 89. leta, Elanova smučka, ki sem laufal svetovno prvenstvo 15 km v Lahtiju, pa 30 km, klasični sloh v Lahtiju. Na kar sem čez en teden šel še na Vasatek, 90 km na Švedskem, kot štarta 20 tisoč ljudi. Kakšne uspehe so vam prinesle tele smučke? Na 15 pa na 30 km sem bil enkrat 32, enkrat pa mislim, da je bila glih 30 okrogla cifra v Lahtiju. Pa 16. mesto, jasno, na Vasateku na 90 km, mislim, da sem bil takrat ta boljši srednjoevropejc, samo Švedi pa Norvežani. Še celo Benga Finca ni bilo pred mano, celo me jih pohvalim. Organizator je za vse udeležence pripravil tudi toplo okrepčilo in praktične nagrade. Za prihodnje leto pa je tako ostala zgolj želja, da bi bilo obiskovalcev čim več. Ja, zdaj je sonce posel, je sploh super, ne? Tako da drugač pa jaz mislim, da moramo tole staro smučanje vzdrževati naprej, ohranjati naprej in jaz mislim, da nas bo kmalu sto, no? Pretekli vikend je v Laškem potekal finalni turnir mini pokala Šparov košarki do 13 let. Tudi z medvoško udeležbo, za katero so poskrbeli mladi košarkari iz košarkarskega kluba Medvode. Domov so se vrnili s pokalom za 3. mesto in velikim nasmeškom na obrazu. 3-4! Medvode! Osvojitev 3. mesta na mini pokalu Špar je velik dosežek, ne samo za fante iz selekcije U13, ki so prvič nastopili na finalnem turnirju najboljših 4 ekip v Sloveniji, temveč tudi za celoten klub, ki se je z mladimi košarkarji veselil njihovega uspeha. Ja, to je potrditev dobrega dela v zadnjih letih, plus tega, da je zdaj bojo verjetno fantje še bolj zagnani, oziroma tudi od spodaj U11 vidijo, imajo ene ozornike tik nad sabo, ne? Tako da je to samo pozitivna in dobra stvar za medvoško košarko. Že uvrstitev na finalni turnir je bil velik dosežek, če upoštevamo dejstvo, da so bili medvoščani edini predstavniki druge lige. Tekmeci iz Grosupljega, Škofje Loke in Slovenskih Konjic namreč tekmujejo v ligi višje, tudi zato je 3. mesto toliko večji dosežek. Ja, pač bil je zelo dobro občutek, pač videl se je, pač borili smo se in pač smo se trudili za to, ker smo tudi za to trenirali. Ja, super, pač prvo veliko, kako bi rekel, tekmovanje, smo se izkazali, glede na to, da smo v drugi ligi, smo zelo tudi ogarali za to in smo pokazali drugi klubom, da nismo mi kakšni navadni drugi ligaši, ampak smo nekaj posebnega. Na polfinalni tekmi proti ekipi LTH Castings iz Škofje Loke je bilo prisotne nekaj nervoze, so priznali fantje. Kljub borbeni igri je na koncu nekaj zgrešenih metov rezultiralo v porazu s 46-39. Veliko bolj napet je bil na to obračun za bronasto medaljo proti ekipi Miki Šport Konjice. Odločale so malenkosti, medvoščani pa so si zmago priborili v zadnji minuti, ko so po izenačenju na 36 zadeli 3 proste mete, nato pa uspešno odbili napade nasprotnikov. Ja, pač zelo mislim, smo trenirali, pač smo garali, smo imeli tudi analizo treningov,
nasprotnikov. Pač mi smo videli, kako so na prvi tekmi igrali, so visoko zgubili, ampak mi smo šli pač zelo podcenjevalno v to tekmo, a ne? In pa smo videli, kako je to nasprotnik resnic težak in smo pač slojili za eno piko. Mislili smo pa, da bomo za več. S tribun je Medvoščane spodbujala tudi lepa četa navijačev, sestavljena predvsem iz staršev in prijateljev, zahvaljujoč katerim je bil za mlade košarkarje dvodnevni turnir v Laškem, ki se je zaključil z ogledom finalne članske tekme med Krko in Zlatorogom Laško, še toliko bolj nepozaben. Je bilo to dobra, je bila to dobra spodbuda za vas tudi na igrišču? Je bilo, ja. Je. Je bilo potem kaj lažje? Ja, je bilo zelo. Potem ste mogoče ostali tudi še v Laškem in spremljali tudi članske tekme. Kako je bilo recimo doživljati vaše vzornike, če lahko tako rečemo, pri delu? Ja, zanimivo je bilo gledati, kako igrajo. Za koga ste navijali? Za Krko. Pa ti? Laško. Jure Grošelj, ki se je v tekmi za tretje mesto izkazal z dvojnim dvojčkom, 17 točkami in 10 skoki, pa je bil izbran tudi v najboljšo peterko turnirja. Ob dodeljenem priznanju pa skromno doda. Če sem pač ponosen na to, sam pač mi ni glih všeč, ker nočem biti kot posameznik, ampak bi rad pač, da bi tim, pač skupina šla naprej. Ne kot posameznik, ampak bi rad, da skupaj napredujemo. Lep uspeh torej in dobra spodbuda pred nadaljevanjem boja za naslov prvaka v drugi slovenski košarkarski ligi, kjer medvoška ekipa v letošnji sezoni še ne pozna poraza. Kratke športne novice tokrat začenjamo nekoliko drugače oziroma športno panogo posebne vrste. Minulo soboto je Blejsko jezero gostilo 5. pokal Bleda v zimskem plavanju, na katerem se je med pogumnimi udeleženci v ledeno mrzlo vodo podal tudi, lahko rečemo, kranjski Medvoščan Davorin Zakrajšek. Le 5 stopinj Celzija ima Blejsko jezero v tem letnem času, a to ljubiteljev zimskega plavanja ni zmotilo. Minulo soboto so se udeleženci 5. pokalnega tekmovanja pomerili v 5 disciplinah na 25 in 50 metrov prsno in prosto ter v pingvinu, kar pomeni le skok v vodo. Na 25-metrski razdalji je zmagal Avstrijec pred Hrvatom in Grkom, Davorin Zakrajšek je bil v konkurenci pogumnih plavalcev iz 6 držav odličen 12. Na svetovnem prvenstvu v nordijskem smučanju, ki te dni poteka v Falunu, je smučarska tekačica Leja Einfalt osvojila 26. mesto na 10 km prosto. Zmagala je Norvežanka pred 2 Američankama. Drugi poraz v sezoni je minuli vikend zabeležila članska vrsta košarkarskega kluba Medvode. 15. ligaško tekmo so varovanci trenerja Andreja Božiča odigrali v Cerknici in proti gostiteljem zabeležili poraz z le 2 točkama razlike. V slovenskih glaških ligah je bilo odigrano 15. kolo. Hidro je v prvi bi ligi izgubil v Pivki, Medvode so v tretji ligi Zahod zmagale na domačem kegljišču, ženska ekipa Medvod pa je v drugi ligi Zahod izgubila v Zagorju. Na Jeprci je prišlo do prometne nesreče zaradi neprilagojene hitrosti, udeleženo pa je bilo samo eno vozilo, povzročitelj je že prejel plačilni nalog. Storilci kaznivih dejanj so bili v tem tednu aktivni samo v Medvodah, prvi je ukradel denarnico, drugi je goljufal pri spletni prodaji, 2 storilca pa sta poškodovala tujo stvar. Policisti opozarjajo vse udeležence v cestnem prometu, da se bodo v ponedeljek v šolske klopi po počitnicah vrnili otroci, zato pazite in dosledno upoštevajte cestno-prometne predpise. Opozarjajo tudi na začetek kolesarske sezone in povečano število kolesarjev v cestnem prometu. Tako vozniki motornih vozil kot kolesari dosledno spoštujte cestno-prometne predpise. Toliko za danes, vabljeni pa, da se nam pridružite tudi prihodnji teden, že v sredo ob športni oddaji. Za četrtek pa ponovno za vas pripravljamo kopico novic. Nasvidenje.